Sanja, pozdravljeni. Pravkar ste imeli pogovor z Stanjo Ribič v Kalčku ob naši 25. obletnici, kjer ste se dotaknili principov zdrave prehrane, principov ekološke pridelave in še mnogih drugih stvari, ki nas obkrožajo in ki niso ravno vedno blagodejne za dobro počutje in zdravje nas ljudi. Katere so, če skrbimo za zdravo prehrano, pa skrbimo, da dobro počutimo, da zdravo mislimo, da se usmerjajo pozitivne misli in da širimo ljubezen. Katere so stvari, ki nas v zunanjem okolju lahko ogrozijo do te mere, da v bistvu porušijo ravnovesje, ki ga iščemo. Katere so zunanje grožnje dan danes? Definitivno živimo v okolju, kjer je strupov iz dneva v dan več in prihajajo našemu telesu vse bolj neznanih oblikah. Torej, če bi nekdo skopaval mojega pradetka in mu v telo prinesel vse strupe, ki jih ja imam trenutno v telesu, moj pradedek je tako umrl ponovno. Torej, mi smo se navajali na določene strupe in naše telo, tako kot tiste miški v eksperimentu s cianidom, nekako s tem iz dneva v dan se učijo, kako shajati. Zdaj, seveda, čim manjša je ta obremenitev, bomo boljše funkcionirali in v telesu in v duhu. Torej, treba se znati izogniti predvsem tistim največjim strupom, ki prihajajo predvsem v obliki živil. Človek v svoji življenjski dobi zaužije, to so zračunali, okrog 100 kilogramov ampak temu se pa lahko izognemo. Celo so dokazali, da v 26 dneh, ko začneš uživati živila, ki niso obremenjena s pesticidi, največji del pesticidov, tistih, ki so v prostem obtoku, se bo spravil. Torej, če se mi dva srečava čez 6 mesecev, bo 80% mojega in vašega telesa čisto novo. In iz česa bo zgrajeno, je odvisno od tega, kakšno gradbeni material bomo uporabili za vse novo nastale celice. Torej, ta napor se splača. Tudi če človek ima 80 let, se njegove celice še vedno obnavljajo, malo bolj počasi kot pri mladeničku seveda, ampak se splača, ker s celicami, ki so prožne, inteligentne, ki prenašajo, ki pravilno delujejo, človek mora živeti veliko bolj kakovostno. Ne gre za to, katera leta mi dosežemo. Ni rečeno, da mi dva danes sploh prideva domov, ampak s kakšno energijo, s koliko kakovosti življenja bomo živeli. To je bistveno vprašanje in večina ljudi se je pustila oropati te kakovosti življenja. Zaradi tega, ker predvsem... Predvsem zato, ker smo dovolili iz čiste lenobe, da posegamo po bližnjicah, kot so recimo živila polna strupov, seveda tudi v zračju ga je vse preveč, ampak dovoljujemo tudi, da nas bombardirajo nenehno tudi mentalni strupi, ki imajo svojo težo, recimo mikrovalovi, raznorazna, tako imenovani električni smog. Ni vsaka elektronika nujno potrebna za preživetje, torej ne rečem, da se je treba v kameno dobo vračati, ampak dajmo mi uporabljati tehniko, ne pa tehnika nas. Torej, vse to treba spraviti na svoje mesto, pa človek še vedno lahko živi sodobno, pa brez tako velikih težav.